Na lokalnih volitvah v afriški državi Namibiji je slavil kandidat z imenom Adolf Hitler. Res, to je on. Zadnji človek, ki bi mu pripisal tako ime. Namibija je namreč nekdanja nemška kolonija, zato je gospod z najbolj osovraženim imenom zaznamovan že od rojstva. Da politični vodja Adolf Hitler ne namerava storiti nič slabega in da gre za dobrega in skrbnega človeka, pa je sporočil vodja njegove propagande Jozef Goebbels. Do gradbenega čudeža je prišlo na Ferskih otokih, kjer so zgradili prvo in edino podmorsko krožišče na svetu. A titulo edinega so otoki izgubili še isti teden. Že v torek se jim je s podmorskimi krožišči namreč pridružila slovenska obala. Prejšnji teden smo poročali o velikanskem kipu penisa, ki je izginil iz vrha gore Grünten. Že nekaj dni zatem pa se je na istem mestu pojavil nov, še večji kip z istim motivom. Klasično za penis. Mal se ga dotakneš, pa takoj postane večji. Hej, to je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.